Jelinčki pojejo, ptički pojejo in mi se odpravljamo. Jutro je 5:30. Turčija nas čaka. Gremo avtek na Brnik. Evo, pristali smo in zdaj gremo naprej. Evo, Breda mi je že pobegnila. Ogromno letališče, ogromno. In čudovito lepo. Mostovi so čez Bospor, ta je ta zadnji, ta tretji, pa en tunel nemajo zdaj pod Bosporja, ne, ka gre sta in cesta in metro, tako, ja. Z Istanbula proti Mursi, lepe avtoceste, širna dežela, lepo pogozdeno vse. Tukaj je avtocestno počivališče, lepo urejeno, snažno. Avtoceste, 4-pasovne, 3-pasovne, 2-pasovnih je skoraj malo in naši lepi avtobuse z čudovitim klimatiziranjem in še Breda tam. Lepa je Bursa, zdaj gremo na obisk džami, zeleni džami. Evo, in tu iza vogala se že zasveti ta džamija, že vsi slikajo. Evo je, lepa. Bela džamija, lepo vse urejeno, mamice tele molijo, naše ženke so se tudi dale v rute, gremo na ogled. Po zelenih ploščicah, ki so noter, zato se tako imenuje, je pa povezana s tistimi prvimi osvajanji Osmanskega imperija. Smo rekli, tam konec 13. začetek 14. stoletja so Osmani počasi začeli širiti imperij in v 14. stoletju, to je bilo še preden je bil Istanbul osvojen strani muslimanov, je bila Bursa dejansko njihova prestolnica. Evo, prihaja naša grupa muslimank. Poglej, ko so ratele pobožne. V trenutku so se poislamili. Nikoli ne veš, v katero kraljestvo sploh. Lepa. Se imenuje zaradi modrih ploščic. Zarotnice, kar hodite, kaj film, zarotnice prihajajo. Zdaj že vem, katere bojo šle skupaj na bazar, da bom jaz imel svoboden. Same modro. Kaj? Samo arike. Same arike. Kje? Metri. A ja. No, to je pa spet ena druga džamija, nasproti zelene, je pa ta bela džamija. Rožnat minaret, zanimive oblike. Tega konca 14. in začetka 15. stoletja, v glavnem kamen, opeka in les, medtem ko zdaj so pa začeli za te pomembne mošeje uporabljati tudi že Malta. Dva minareta vidimo, da ima mošeja. Te dva minareta sta bila do 18. stoletja oblečena v zelene izmišljene. Čudovita je ta marmorna džamija. Polno okrasja tega njihovega, kar je dovoljeno, napisi, slik, prerokov ni.
Prefinjena arabska umetnost. Kaj pravite na to? Preprost človek, kaj je naredil, kakšna kompozicija barv, kakšne ornamente, vse to je umetnost. Ja. Še ena lepa niša. Kakšna filigranska umetnost iz enega kosa kamna narejeno. No, dovolj bo, pa gremo ven. No, muslimanke, ste se v drugem delu starodavne burse, tukaj bo zbor, po tem vodnjaku bomo gledali eno lepo džamijo in pa bazar. Pa največja džamija v bursi in tudi najstarejša. Anne Ulu Camii'ye girmek istiyor mu? Evo, da je res. 1399. Najstarejša. No, zdaj pa prav naredite, ženske. Evo. Sezuli smo se. Zdaj gremo pa noter. Starejše džamije, je rekla Nina, so imele obredno vodo že notri. Smo v Turčiji. Džamije, Bursa. Zdaj gremo pa v restauracijo. V Bursi je lepo. Voda na vsakem koraku. Na vsakem koraku voda. Evo, presvetla Nina. Gremo hitro, le kakšne lepe trgovine so. Kaj za čimp je bilo tam? Aleksandrov kebab, kako se to reče? Kebabči. Kakšen kebab bomo tle jedli, dajte izjavo? Iskender. Iskender, to je Aleksandr. Aleksandrov kebab. Dobro, hvala. Mojstri kebaba, teh pa ne zeve. Chief. Big chief. Super. Tam na koncu se greva tudi maslo noter. No, naš fini avtobusek nas zdaj pelje v hotel. Gremo notri. Ste vsi zbrani tukaj? Naš fini avtobusek. Strišno meni? Me povabiš?
Ja, pridi, dragi moj. Ali imaš za noč kakšnega drugega navedenega? Številka 2 Milan. Novi dan, 28. april, bursa je oživela in gremo naprej. Lep tramvajček v Pergamon. Prva postaja, sladice, lokum, bakljava, evo, bone za popust. To pa je slaščičarna, Madonna. Starting from this, olive oil. But this one is extra virgin olive oil, cold processed, okay, and organic. For example, when you wake up in the morning, take 1 tablespoon of this one, okay, drink it on an empty stomach, and this one is perfect actually for cholesterol. Okay. Ekstra deviško olivno olje, oljčno olje. Pravih turških sladic z medom. Evo, Je bolj slastno, bolj dobro, bolj zdravo. le breda. Potrjeno. Evo, ustavili smo se tlele in gremo na ajran. To je taki jogurt. Ja, specialna zadeva. Lej, kako osvežilno tle na terasi. Tam bomo pa danes potem prespali ob morju, da tlele dikili. Jutri se bomo pa peljali potem tule gor, po tele cesti. Tlele lahko, mislim, da je neka plažica, jo dajmo lahko pogledati, zdaj se boste kopali ali ne, boste sami povedali. Potem pa v Trojo, tako da si pogledamo Trojo. Vozimo se po Egejski regiji, po Marbornem morju in gremo proti Pergamonu. Lepe podeželske ceste, valovito, kakor vidimo. I mean, for a short time, okay, for a short time. Iz enega grička na drugega. Expressway, we should Super avtobus, super klimatizirano, šofer umirjen. He wants to take a picture. I understand, redu. but Vsi avtobusi v Turčiji so zelo luksuzni. first in their same. No, zdaj bomo šli pa s to teleferiko, žičnico na Akropolis. To se pravi stari del Pergamona. Okno odprl. Blažen med ženami. No, prav osnovne komentarje nisem slišal. 3 generacije pravite. Ja, in gospod je zelo srečen, ker je najlepši moški v skupini. Naslednjo potovanje bo to nekako. Ti je sploh A v naši skupini? Ja, mislim, to bo v kabini. Kako se smeje moja bivša prijateljica? Bivša. To so pa ostanki Pergamona. Po turško Bergamo na vrhu hriba. Si bomo to ogledali, te veličastne zadeve, zgodovinske. Turistično kar obljubljeno, tle gor nas je žičnica pripeljala. Tukaj so seveda kioski s spominki. In potem gremo lepo naprej gor. Evo, da je res naša vodiča to, Ahmed in Nina, in se dvigamo tlele gor. Proti ostankom Pergamona. Nekaj je obnovljeno, nekaj je ponovno postavljeno. Pergamonsko kraljestvo je bilo veliko. Pa poje klele, pa 16 je pa, rekli so še bat, pa ne vem, klele nekje pa po moje, zdajle trenutno smo. Ja, tako da takole izgleda, vidite, obzidano je bilo, lepo okrog in odkrog. Tako kot so bila grška mesta. Zdaj, grška mesta so bila večinoma narejena po Hipodamosovemu načrtu, to je tisto, veste, ulice tako, ulice tako. Ne. Ali pa Machu Picchu, ma nekaj je ta kamen. Neki kamen je tale, ne? Gremo v ostanke
Trajanovega templja. O, to je pa mogočna zadeva. Lepa, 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 lepa zadeva. So zložili skupaj. O, dol ni izgledalo, da imajo tako zadevo. Je pa kar lepo. Žrtveni kamen, tako da so tudi kakšne živali ponavadi, je bilo treba vsake toliko časa kaj žrtvovati templju, tudi ponekod, no. Lepa je ta zadeva, Trajanova, lepo urejena, velika. In dol imamo razgled na novodobni Pergamon. Se mi ni dalo več le v hribu ukvarjati s temi zadevami. To so pa naše dve kupe. Kako so ljudje majhni proti tem ostankom. Po celem hribu so razseljani. Dol spodaj so bile pa hiše, pa gimnazijum in pa te zadeve. In vmes tudi kapnice, vodnjaki. To je pa dostop, stopnice do teatra. Kje so tle razporedili ta teater. Na naši strmini. To so tle gledališke stavbe. Reka. Uživamo. Evo, s Kitajci se pedejo dol, malo klepetajo. Seveda razen uradne medicine. No, v tem Asklepionu pa sem že omenjala, je nekaj časa pa služboval tudi Galen. Galen je bil grški zdravnik, živel je od 129 do približno leta 200, tam nekje so izračunali. Kajti Asklepion je potem, tudi ko so že Rimljani preselili glavno mesto iz Pergamona v Efes, je dejansko ta Asklepion tukaj še kar nekaj časa bil zelo znan, tako da so ga tudi nekateri pomembneži obiskovali, no, in tudi Galen. Galen je pa dejansko bil znan tudi potem, Hipokrat je živel pred njim, no, to samo tako za intermeco. Galen je delal veliko poskusov na živalih, tukaj imam podatek na racah, prašičih in tudi opicah. Ne vem, odkot so mu sicer sam opice pripadali. Mišel je še originalen, ne? Breda, čakaj, še eno fotko, da naredim. No, zdaj grem pa v teater. Ga je kar nekaj ostalo, le, še stopnišče in to. Lepo ohranjen amfiteater iz rimskih časov. Dobar je.
Je tle. Gledališče je še danes v funkciji. Polno izvirov in tako je zraven izvira so imeli kopališče. Na tem kraju so se ukvarjali z zdraviliškim turizmom, z glasbo, s telovadbo. Moderna zdravilišča so po njihovem vzoru nastala. Žabe se ženijo. Sicer jih skoraj ne vidiš, ne? Evo je v tem zelenju, komaj se vidi. Podzemeljski del kripte. Tudi tukaj so kopali, segrevali toplo vodo. Kakšen del je tlele. Zanimiv. Gremo naprej. Jaz sem slišala pol tudi, tako mi je en pravil, no, malo te zgodbe, ki je spremljal... Tretji dan Turčije smo začeli bolj zgodaj o teh stvarih. in gremo proti Troji. Da so v Atenah, mislim, da, a ne, ko je tudi prišla ena masa ljudi pač z Turčije, da so ene take četrti nastale in ti ljudje so se ful težko asimilirali. Oni so tlele živeli, ne vem, v teh obmorskih, Vozimo se med morjem in solinami. Se pravi, prepovedani. Predvidevajo, da se je to začelo zato, ker islam izvira pač iz teh Vozimo se po Egejskem morju, v Asos, v turistični zgodovinski kraj. Kako je lepo. Prijazna naravi, ampak Turčija je primerna, ker vode imajo veliko in tudi podnebje, tako da marsikatera polja posajena tudi za lepa obala, prodnata. Trikrat na let. Peljali smo se v Asos, kar deleč se upa ta naš šofer po teh ozkih ulicah. Gremo, naša grupica gre naprej. Smo sredi turističnega Asosa. Tle je postavljena restauracija na zanimivem kraju. In restauracija na zanimivem kraju in zgor in spodaj dol. Breda je kaj lepega? Je lepa? Boš kaj kupila? No, na Asos, gor na to trdnjavo, viš je pa vzpon, lej, kakšna strmina je tole gor. In vse trgovince. En lep minaret, mala mošeca. Tako lepo zvončklajo te zadeve iz školjk. No, še malo pa bomo pri trdnjavi. Evo, prihajajo 3 svetnice. To je najboljše. Dala svetnico. No, pa smo prišli do trdnjave in do vhoda. A ti delaš tako sliko, da se dejansko zavrtiš in ti ohrani to sliko, ki si kazal ali kaj? Ja, mi ohrani tisto sliko, zdaj pa film snemam. Oboje hkrati delam pol. Iz vsakega potovanja film in slike. Vse smo posneti, lej, pod kontrolo.
Hvala, dragi. In zdaj smo na tem delu gor. No, zdaj smo na vrhu Asosa, pri templu. Iz vrha hriba je lep razgled. Ob obali Egejskega morja, hrib nad obalo Egejskega morja. V evropski neki deli so bili pirati, ne, Barbarossa, sprav to pomeni, ne, rdeči bradec. Ja, in je bil v času Sulejmana Veličastnega. A ste kaj gledali nadaljevanke, mogoče o Sulejmanu, ena taka limonadasta nadaljevanka je bila. Kar zgodovinska tudi, ne? Ja, pa jaz so se kar držali. Ja. Jaz sem zaradi kostumov 2 dela. Jaz sem tudi, pa zaradi tega nekaj. Egejsko morje, to obalo smo prevozili. Tempelj smo si ogledali. Turška zastava veselo plapola. Mi gremo pa naprej. Danes je dolgo vožnje. Ta tempelj niti ni preveč velik, tako da je bil pokrit s streho, korci, takimi velikimi. Tam je bil sveti del. Tle noter, če pogledamo, ta je pokrita hišica, je bila tle noter in je bil tle najbolj sveti del in Bog je bil noter. Kar pedi preda za našimi. Bilo lepo tle, ne? Kaj je razgledno. So znali Grki zbirati. Grki so bili carji. Evo vam. Ja. To je tudi za njih sveti kraj. Hodijo tle na izlete. Lej, ko so lepo opicanjeni, lej, tam dol. Evo, z našo grupo. Kje se najde zavetišče tukaj? Po temi skalami. Nič se ne bojijo, da na njih pade. Tipično Novo mesto, ob cesti nove gradnje. Vozimo se proti Troji. Si še tisto ogledamo. Po lepih avtocestah smo se pripeljali do tukaj. Iz Asosa. In zdaj še 5 km do Troje. Gremo weiter. Nekje imajo tudi velike nasade oljk. Po lepi cesti nas je vodička Nina od Oskarja, kjer končuje kariero, pripeljala v Trojo. Znamenito lokacijo, kjer je arheolog, amaterski Šliman odkril te zadeve. 7 slojev. Ja, po svoji volji napravljen trojanski konj. Kuško je pa tle en mačk polno po Turčiji. So prijazni do ljudi. Nekje tipične vstopnine v te arheološke zadeve v Turčiji so okrog 35 lir. To se pravi ene 6 evrov. Bolj ne uživajo kot pri nas. Turke ne gleda. Tako da mogoče Pred konjem. ko bomo zaključili, ko se spomnite, ne? Troj je več. In gremo tej 6. To je
nekako tisto obdobje. Se pravi, 6. troja je bila nekako najmogočnejša, kar se tiče obzidja in vsega tega. Tako da nekako, ko se je ta obdobje zaključilo, je potem še 7 označeno kot ta troja, ki je bila potem še recimo 30 let, in potem, ko se je uničilo, je bilo vse skupaj v zatonu. Ena je najstarejša. Tako da potem Osanka, recimo tam nekje še pred našim štetjem, tem kot Deveska, pa potem nekje od 350 pred našim štetjem do 400 našega štetja. Tako da to je bilo potem tisto zadnje obdobje, ko je Troja še obstajala, kajti potem je bila Troja zapuščena, ker ni bila več kot funkcionalna, ker se je pristanišče že umaknilo. Nanesle teh naplavin in potem zamuljale. Trojo niti niso zalile, zalivale so v bistvu pristanišče. Mulj pa te naplavine so se vedno bolj in to je potem skozi stoletja dejansko se naredilo tako, da so danes, kot vidimo tukaj, polja, ne več pristanišče. Zdaj, recimo spodaj v tem likijskem delu je recimo danes eno jezero, ki je bilo nekoč recimo zaliv morski. In to je recimo se v rečemo 1000 letih, približno, ker smo pač toliko nazaj, je dejansko se nabere toliko materijala, da ne moraš verjeti in da se to tudi toliko utrdi, da imaš občutek, da morje res. Vse posod ostanki Troje, od 1. do 2. do 8. do 9. se sprehajamo tukaj. Ogromno arheološkega dela vloženega tukaj notri in da so ugotovili, najstarejša Troja je pa tukaj, se že vidi po gradnji, jaz malo komentiram za filmček, da se pol doma spomnim, se že vidi po načinu gradnje brez maute, bolj grobi načini, čez 3000 let pred našim štetjem Troja, ostanki druge Troje, tudi zanimivo, precej stvari rekonštruiranih, precej v globino so mogli iti, lepo narejeno za oglede, tam tudi prva Troja, vidimo čez une mostovže. Druge Troje pa prihajamo tukaj v en del, ki je starejši, pa da ne bi propadal, so s takim šotorom pokrili, ker je tudi iz zbite zemlje narejeno, tako kot en del kitajskega zida. Se pravi Troja 2 do 3, zid je Troje, druge Troje, izbitega glinenega materijala, kot najstarejši kitajski del zida. No, pa še ena trojanska želva, eno sam konj na sliki, ne? No, to je pa Troja 1, najstarejša. Že po obzidju se vidi, da je drugačna gradnja. Arhetip teh nasplošno egejskih hiš, ki so jih v tem zgodnem obdobju, ko smo še leta pred našim druge obdobja. V Troji 2 je bila aristokratska rezidenca tudi tukaj. Troja številka 2, tako da tukaj na sredi lahko vidite, kako so postavljali bogataši svoje rezidence. Tukaj so potem še povojni. Kako lepo valovi žitno polje tam doli. Poglej, kot da bi šli valovi zeleno morje. Tle spredaj je pa Šlimanov jarek, ki Šliman je skopal do najstarejših delov in tukaj je med Trojo 1 in 2. No, pa je pa iskal nazaj. Precej škode naredil ta možakar. Na ta način so na tem griču odkopali od ene Troje do druge.
Evo, pa je označeno 7A, 7B, 6, 4, 3, 2, 1. Prvo so si ogledali. Ja, zdaj so pa tle v tem kanalu ostanki 3. in 4. In do 6. A, tam zadaj je pa celo do 6, ja? Evo, gospa mi pomaga pri tem filmčku, da bo imel v njej blago zvočni glas. Se tudi vidi, ta presek so kopali ob vznožju hriba in so šli iz enega sloja na drugi. Se tle bi rekel, verjetno še polno dela. Evo, tle tabla so oznake troje 6, 7B, 8 in 9. So pa tlele bile zgrajene. Se pa vidi, da je že bolj čvrsta gradnja, tudi mavtana, obzidana, vodnjaki so tam na najglobjem delu. Ta del je Bredi zelo všeč, Timak in potem tudi gor na gričku Kopar ali nekaj podobnega. Ja, na čelni strani pa rimske terme. Čeprav jaz priznam, da se čisto dobro ne predstavljam. Kajti rimske terme so bile vedno urejene po principu garderoba, hladnejša soba, toplejša soba, vroča soba. In na koncu peči, se pravi tam, kjer so natakane. To so pa pol že naslednje troje. Kar vidimo troje 6, lepo vse označeno, imaš tudi audio guide. Že skoraj rimsko obdobje, ali še ne. To mesto, Južna vrata, da se je prišlo med obzidjem in se je prišlo noter. In se tle nadaljuje naprej. Evo, je delo za arheologe. Tam so pa tiste cevi vodovodne, lončene. Da je časten trojanski konj. No, takrat ni imel oken, ker so bili noter skriti. Ploščice, elektriko, elektroniko, vse tako, ne? Ovi so že moderni. Stranišče, zanimivo. Helen smo pa malo naprej od troje, smo pokosli in zdaj se gremo proti Dardanelam, od Egejskega proti Marmornemu morju in bomo šli s trajektom čez. Evo, izvolite. Ja, Dardanele, ne? To je mesto, kjer se je Ataturk proslavil. Gremo proti Dardanelom. Čudovita avtocesta. 3 leta so trajale borbe na Dardanelah in zaveznikom nikoli ni uspelo. Vmes se je že dogajalo, da je eni od podmornici uspelo recimo priti noter v Marmorno morje. Slediti bi morale tudi ostale, vendar po noči bilo je zelo temno, tudi lune ni bilo. In so recimo Turki potem nastavili z eno ladjo, ki se je aprila, takrat, ko se je zgodila ta največja bitka, obeležujejo potem dan spomina, tako da seveda dovolijo tudi tistim, ki prihajajo, ki so tukaj izgubili svoje daljne sorodnike ali pa bližnje, no, konec koncev, da uprizorijo potem vsako leto zopet to lezanje v hrib. Ob cesti Rožice, ne? Tako, ko imamo mi na njivi. In tudi avtomobili se ostanejo, se ustavijo, ljudje na ulici se ustavijo in tudi Ravna cesta. Tukaj pa pogled na Užino.
na Dardanele v meglici, na drugi strani Evropa. Prihajamo k trajektu. Nas že čaka za prehod Dardanel. Imamo še srečo, ki ni gužva, ki je nedelja. To je pa res ob obali Marmornega morja, zdaj pravilno potujemo. Prihajamo na trajekt, samo je že malo mojih mufa prijela, ne? Ukrcavamo se na trajekt. Iz tistih koncev, na koncu mi pa ni uspel še Uni drugi je odšel. Aha, bo prostora še za nas. Bo. Okay, zdaj lepa. Evo, kakšni šleperji prihajajo gor. Naša grupa spremlja ukrcavanje. A bo še šlo kaj noter? Aha. Da jih stlačijo noter čim več. Tretji dan potovanja, nedelja, 28. smo danes, ne? Rojstni dan moje sestre. Ja, Ja, in jaz mislim na njo. res? In ji pošiljam same lepe, dobre želje. No, vidiš. Zapuščamo Azijo, gremo proti Istanbulu s polno paro. Obalna turistična mesta v Dardanelah in preko Marmornega morja na drugo stran, ki je še vsa v megli, oziroma ne v megli, v mrču. Ja, ki se tako premika, ne? Pluje ovaj brod. No, smo že v Evropi, že pristajamo, že gremo na drugo stran, evo na mesto tukaj. Evo, tam je naše pristanišče. Trajekt odhaja, mi prihajamo v novo mesto. Evo, Nina pobira še zadnje ostanke tlele okoli. No, zdaj bo pa treba jeti v avtobus. Prihajamo. Ja, jaz živim v pol manjšem stanovanju. Večer pa gremo lepo ob robu Marmornega morja proti Istanbulu. Malo debatiramo, izmenjujemo mnenja, Habib vodič njihov nam razlaga zadeve, kako se tukaj živi, nekako podobno kot pri nas. Around 300, okrog 300 evrov pa pride najemnina, rečemo za 60 kvadratnih metrov veliko stanovanje. V Ljubljani je pa koliko? 600 približno. Po dolgi vožnji stroje smo prišli v središče Istanbula, na to ulico, do našega hotela Centrum. Upam, da bomo lahko kaj spali pri vsej tej muziki. Veselo. Ura je skoraj polnoč, čakamo na ključe. Zadnji dan, navodila za šetanje po Istanbulu. Tam do 19. stoletja, ko so se preselili v palačo dol na Bahče, ki jo bomo pa danes Zladice videli. Eden od vhodov v palačo Topkapi, direktno na vrt. Gremo dalje. Izredno pogosto vozijo tramvaji.
pa sultan pri tej Zeynep Sultan mošeji zrihtal za vaščane, oziroma meščane takratne Istanbule, da so imeli vodo vsi. To je pa glavni vhod v palačo Topkap. Se pravilno tako izgovori. No, to je pa ta Zeynep mošeja. Tak je dal zgraditi ta vodovod. To okoli te palače Topkap je, bi rekel, center Istanbula. Mi smo s hotelom točno v centru in še imamo centrum in je res lep del mesta tukaj. Okay, guys, let me tell you how it's gonna work now. Ne vem, je ta najstarejša, bomo še zvedeli. Samo je velika vrsta za ogled. Bomo probali nekaj skvačkati. Prav, to je modra. To je modra, ja. Modra mošeja in tle je tak lep park tle okoli. To je naš vodič in vodička. In to je Aja Sofija, ta najstarejša. Modra mošeja iz 16. stoletja. Nasproti gremo v modro mošejo. Evo, pa smo tle na dvorišču. Mogočna zadeva. Naše pupe se pripravljajo za vhod v mošejo. Evo, so prave muslimanke, na hitro spremenjene. Zdaj se jih moramo bati. Zdaj imajo one komando. Se pa pokaže lepo dvorišče. Modro mošejo nekaj obnavljajo, zato je tudi ta šundar, ima celo 6 minaretov, tako da so financirali še enega v Meki, ki so bili ljubosumni, oni tam, ki so jih imeli manj. So se tudi sultani nekoliko bali, da bi recimo do napada na njih prišlo med molitvijo. Takrat človek ni skoncentriran na svojo okolico in je najbolj ranljiv. Zato so si vedno naredili en tak podest in so oni z ožjo družino molili tam gor. Nekje spodaj. Ti veliki stebri podpirajo celotno kupolo. Imenujejo jih tudi slonje noge. Ogromni so. Ogromni. Najdebelejši stebri na svetu. Ostali del, pa celotna kupola je pa pod restauracijo. Majko milo. To pa je gospod steber. Molilni prostori. Tam je samo simulacija kupole. No, tam tisti dvigneni prostor za molitve. Ja, ker oblast se je že takrat bala, da jih bojo sneli.
Evo, zdaj bom pa celotno kupolo dobil. Pa še te japončke. Japončki je najbolj znamenita stvar. No, kar lepa zadeva iz 16. stoletja. So pa stranske kupole. No, pa še ta stranska ladja. Žal, glavno kupolo prenavljajo. Tukaj so pa tudi naše spremljevalke Oskarjeve, gospa Vesna, gospa Valerija. O, Marija, pomagaj. Tudi tle še ena gospa. Evo, posneto, dve ženske, ena kritizira vere, druga ji pa pritrjuje. Med Ajo Sofijo in modro mošejo je hipodrom. Hipo, to so konji, ne? In na koncu hipodroma sta dva egipčanska obeliska pripeljana od tam, eden za drugim. No, na koncu hipodroma so pa taki obeliski. Tamle se naš pa vilce, ne? Tam so ga že vzeli. No, to je, ja, to je, seveda, to je podstavek, ki ta Justinijanove zmage in te pomore tle kaže, in dejansko je tle samo tretjina tega monolita. Ta obelisk je bil pa ves v bron oblečen, samo potem so ta bron pobrali dol in je pač ostalo, kar je ostalo. Zavarovano je, gremo tudi skozi rentgensko kontrolo. Z vodičko imamo Bluetooth povezavo, tako da vse slišimo vso razlago v tem šundru. To je prva krščanska cerkev tlele, je pa na temeljih starejša zgrajena, na prvi polovici 6. stoletja. In v 3 dneh, ko je bilo to prišli tlele muslimani, je bila spremenjena v muslimansko. Ostanki od prve cerkve, oziroma od druge, iz 523. leta, iz tistega opora. Prej je bila pa ena lesena iz 4. stoletja. Predvsej ostankov prejšnje cerkve. Tudi prejšnja je bila veličastna, tudi prejšnja. Kakšni kamni veliki. Aja Sofija je bila zgrajena leta 523, dokončana. In bi rekel, v današnjem denarju je nekje stala 6 milijard dolarjev, približno toliko, kot ogromno istanbulsko letališče danes. No, pa pejmo notri pod to veličastno kupolo. Aha. To je, ta vhod je bil dodan kasneje pod Justinijanovimi cajti. Ojej, cel svet je tle.
pa glavna dvorana. Hoje trabalha com mais Cesarjeva vrata, glavni vhod. Stopimo noter skozi veličastna vrata. Ta granit je čisto znucen, toliko vernikov je tle hodilo. Ogromna zadeva. 4. največja kupola na svetu. In to še ni konec, evo, tukaj je ta glavni del. Kupola kot da lebdi v zraku in spodaj se skrivajo še stare freske. Mohamed, napis Allah. To je značilni napisi. Obrazi se pa v muslimanstvu ne objavljajo. To so pa še napisi ostalih Allahovih, prerokovih sodelavcev. Mihrab je samo malo zamaknjen, da je obrnen proti Jeruzalemu, ker krščanska cerkev so bile pa obrnjene proti Meki oziroma obratno in z majhnim popravkom je ratal Mihrab pravilno obrnen proti Meki. Stranska ladja. Kot simbol hudiča, skrit noter, na levi strani pa kot eksplozija atomske bombe. Vsi nekaj najdejo v teh figurah. Skrivnosten otis roke. Ja, to se sorte zgodbice se delajo v zvezi s tem. V cerkvi so še ostanki poganskih časov. Tukaj so okraski od Pozejdona. Ja, poganski okraski so še kar nekaj časa trajali. In tako gremo, krožimo po tej ogromni cerkvi. V muslimanskih časih so bile pa dodane te masure. Še zgornjo galerijo. Po nekem skrivnostnem hodniku gremo. So pa vsi zidovi cegov in mavta, kot da bi Plečnik bil tlele zraven kaj delal. No, pa smo prišli na zgornjo galerijo po strmem vzponu. Evo tudi zanimiv pogled na vse skupaj. Je z tega balkona opazovala dogajanje spodaj v veliki dvorani. Pogled iz balkona na veliko kupolo, po vseh teh podpornih zadevah in na spodaj na dvorano. Tle se vidi, kako je velika zadeva. So majhni ljudje.
In ti napisi so ogromni. Vhod za papeže. Navadni verniki niso smeli skozi ta vrata. Mi neverniki pa lahko. To je marmor, velika marmorna vrata. In gremo noter v prepovedane prostore. To so beleže odstranili in so našli stare krščanske mozaike tukaj. To smo v zgornji etaži, zdaj pa še pogled navzdol. Kakšne ograje masivne, železno kovano. Cele kolone ljudi se tle vrtijo. Imeli smo pa rentgenski pregled, preden so stopili notri. Napis Allah v dvorani. Mi smo pa slikane iz zgornje etaže, ki je tudi zelo zanimiva. Grob. Tukaj so pa pokopali osebe iz rimskega obdobja, pomembne. Po drugi strani smo pa dol prišli. Kakšne kamne so našli v naravi s kakšnimi lepimi žilami. No pa še zadnji pogled, predno odidem ven. Kar sveže med temi kamni. Adijo Bog, adijo Allah. To je pa kopalnica, haremska kopalnica. No, še zadaj je ena kupola.
spode pa restauracija zdaj. Greva okoli. Kamera. Evo, se srečava z mojo ljubo na lepem kraju. Zdaj gremo pa na zborno mesto, ne? Pri Aji Šofiji, v Senco. Čau, čau. Teh dveh džami gremo pa v potopljeno mesto, ker to so v bistvu podzemni rezervarji tle spode. Milenijski kamen iz Rimskega imperija označuje razdaljo. Druga molitev v tem dnevu, 5 molitev je. Rentgenski nadzor, video nadzor. Zdaj gremo gledati te podzemne rezervarje za Istanbul, velikosti 140 x 70 metrov. Reče potopljeno mesto, samo je v bistvu voda bila tle noter za krajane. Ja, tako so te stvari narejene, ja. To bom povedal, če boste zdaj šli. To je Egino. Zelo velika zadeva. Tudi visoka, ne samo dolga in široka. Čudo Božje, čudo Božje. Zanimiva stvar. Pa gremo naprej. Kje je ta meduzina glava? Na enem od teh stebrov je meduzina glava, mogoče ravno na tem zelenemu. To so šele v 20. stoletju ponovno počistili in odprli za obiskovalce. Ogromno podzemno mesto, ogromno ljudi se tle drenja. Gremo, ker zdaj so šola. To je obrnjena, tukaj v vodnjakih se skriva meduzina glava na podnožju teh stebrov. Na onemu je pa druga. Če sprede H, pomeni, da je po muslimanskem štetju. To je letnica po muslimanskem štetju. Zdaj gremo pa na veliki bazar. Samo skozi. Evo, pa sva na bazarju. To so v bistvu kramarija na zaprtih ulicah. Veliki bazar iz te druge stvari. Super. Prometa pa, da popizdiš. V egipčanski del bazarja. Zopet rentgenska kontrola. Evo, tle žandar. Egiptovska tržnica. Zelo lepo urejeno. Ne preveč obljudeno. Lažje se diha. Manj švica. Kaj ima ta? Tam ima gor neke buče. Gobe. Breda, uživaš? Bližamo se izhodu, hvaljen Jezus. Follow railways. It is on this station. Next to the station, you will see
dan, predzadnji dan v Istanbulu, gužva, vele mesto, rom pom pom, Ježeš Marija, 20 milijonov ljudi tlele notri. Tu dobiš bolezni, kam? Ja. Evo, no pa že gremo k morju. Tramvaj vozijo res na minuto, dve. Rožnati tramvaj. Zdaj se pokrcamo. Smo pa iz Gradca, ne? Privat izlet, kaj bomo samo mišli s tole ladico, zgleda. Romeo. Na krožno potovanje, če bo uspelo. Živjo. Pridi, daš zopet zadnji. Ovaj brod. Evo. Samo za Oskarja ladja, ne? To pa je luksuzno. Ne za nas. Ker ponovadi se tiste potopijo, ker so trikrat preobremenjene, ne? Tle ni te možnosti. To je en tak, kakor en tak, ja, zelo dolg pa ozek zaliv. Ta zlati rok je bil super za kolege, samo da je se dalje. Actually, there is a school, Galatasaray School, high school. They were a student of that school, and they decided to create a football club. Tle je pa top kapi palača na najlepšem kraju nad Zlatim rogom. Malo naprej je Hagia Sophia, najstarejša cerkev. In mi smo takoj tam par minut zraven. Dolg ozek zaliv. Zdaj bomo še en cajt pluli. Če bomo imeli srečo, bomo dočakali sončni zahod. Kar nekaj veličastnih mostov je preko tega Zlatnega roga. Ogromno mesto se razpostira tle okoli. Ja, nekje treba spraviti teh 20 milijonov ljudi in še se povečuje. Mošeja, velika palača in Bešiktaš štadion. Lepa, moderna zgradba. Lepa palača, se spušči še kjera. Lepa. Dolgomarska palača, v katero so se sultani v 19. stoletju preselili iz Topkapi palače, ki so se uporabljali od začetka, ko so sem prišli, tam je pogorelo, pravi Hamid, in zato jo prenavljajo, pa potem se še tam malo naprej nadaljuje, tako da izgleda, da bojo vse skupaj. Določili so zelo natančno, katere ladje lahko plujejo, katere ladje ne smejo pluti, katere vojaške, kako to gre, kako to ne gre. Tako da Turki dejansko trgovskih ladij, ki plujejo. Most iz Evrope v Azijo. Black Sea from Marmara on top, and then on the ground there is a flowing. Naselje bogatašov ideš lele. To je tam primestno naselje. Lep zalivkec. Kartovi. Sonce pa zahaja za hrib. Ja, lepo je. Barve že rdečijo, rumenijo. Avanska, se pravi, da ljudje živijo. To je azijska stran, ja? Medtem ko evropska stran je pa bolj povezana s posli, finančni center in tako naprej, tako da se večina ljudi v službo vozi iz azijskega evropski del in zvečer potem.
počasi vračamo nazaj. Od lepih palač, Sultanove žene, neveste, lepo namerno. Čolnički pristali in so takoj v te vrzove šli dolgo. Evo, sonce zahaja nad Bosporsko ožino. Naša Turca se pa bliža koncu. Značilna točka. Vzdignjeni skali. Ena. Sredilnik, ne? Točka za označevanje. Počasi se že požigajo lučke in zadnji odsevi sonca. Ja, živijo, prihajamo v pristan. No, te pa malo bolj fino. Pristajamo. Nekam hitro gre. Nekam hitro gre, a bo zavrtel propelerje kontra ali ne. Jej. Drži se. Ma preštudiran, dober je. Nočni utrip. Živahno je vedno tukaj v Istanbulu. Evo Top Cup. Vhod, stranski vhod in prideš v park palače. Evo, Breda izraža navdušenje. Kaj ti je tle? Joj, toliko cvetočega, brezmejno pisanega. Vse cveti, pomladi diši, krasno je. In 100 metrov od hotela, ne? Ja, Smo res v uživem centru. Top Cup, ja, ne? Top Cup. Top Cup. I brez pikice se ne izgovori. Žareč drevored tulipanov. Pušpani, lepo urejeni. Trava ko umetna. Platane, lepo urejeno. Tam pa sedi Atatürk in čuva Turčijo. Gremo naprej. One strani, da vidimo vodo in to. Štički, vodometi, oko je lepo tle. Da so se pa potrudili s to potko. Stoletnica. Dober patent za tole vodo. Zunanje zidovje palače obnavljajo. Palača pa tam gor.
Pa pejva še tle gormičken na brzino pogledati. Mesto palače Topkap so bile pa že rimske zadeve. Preda kar lepo naprej, lepo obzidje, staro, prihajamo bliže palače. Vodička Nina se poslavlja, objemamo se, abit je bil dober. Nina Slamnik je to, njen hrbet. No, zdaj se pa tle prebijamo čez Sulejmanijo, do Sulejmanije. Jala, gremo, zik. Ponudba svega je svašta, domačih izdelkov, lesenih, bakrenih, kovanih, ribniška roba, evo izvoz. Oreščki zemeljski, sladice, petrolejke. To je pa ena zelo stara mošeja, majhen minaret, še en del lesen. Po si še dobra, če imaš huda artroza, si še dobra. Zdaj smo pa vhod na zgornje področje Sulejmanije. Evo. Lep. Has 4 minarets. 1, 2, the other 2 is on the other side. Hence, what about the 4 minaret? It's the only mosque built by Ottoman Empire with 4 minarets. There is no other mosque. Only Sultan Ahmed has 6 minarets. The others always 2 or 1. Why? Because Sultan Süleyman is the 4th Sultan after the conquest of Istanbul. You understand? Yes. He is the 4th Sultan after the conquest of Istanbul. And there are totally 10 balconies. 1, 2, 3 here, 1, 2, 3 other side. The other minarets 2 and 2, so totally 10 balconies. 10 symbolizes... Se nam bo odprl lep razgled na Bospor in danes je malo prepihalo po Istanbulu. Najlepši dan danes, mislim, na tem potovanju, najbolj čist. Nekaj se že vidi. But be careful over here, okay? Be careful. This is the Bosphorus view. This is Asia. This is Europe. Galata Tower is here. And Se sezujemo in tle so 3 otomanski sultani, tle noter je grobnica za njih, ne? Ja, pravi 4, ma jih je več. No, pa se poslovimo od te grobnice. Gremo v naslednjo. No, iz ene grobnice v drugo. Je sultan in žena tukaj. Tukaj pa sultan se svojo ženo v tej grobnici. In slovenski turisti. Harem sultan, Sulejman in žena Šehzade Mehmet Hanim sultan.
in so tukaj. Mosque is over there. This is the in front of the mosque. Think that this is a paper. And on the paper where your signature, right? Arhitekt Sinan je to naredil. Konštruiral to muzeje. To je najbolj slavni arabski arhitekt. Polno lepote zapustil na svetu. Pa gremo v Sinanovo mošejo. You see it. Hello, ladies. That's all the same places. Čudovita. Lepa. 500 square meters inside, the inner side. But of course it is smaller than Hagia Sophia. But Hagia Sophia once upon a time was a church converted to mosque and now a museum. But this mosque was built only as a mosque, so that it is the biggest mosque in Ottoman Empire. And now only Çamlıca Hill Mosque taken the reports, is much more greater than Turkish baths. And he was firing the woods and he made the tunnels below the floor. And because of this evaporation of the water, after he was firing the wood in the hammam, Turkish bath, this evaporation was coming here. And then it was heated below, without electricity. Yeah, so it was a smart technique. He was heating the mosque with the hammams, using the Turkish baths. It was a clever idea. Yeah. And architect Sinan time, there was no electricity, and we were using the candlesticks. And so Süleyman was very angry. Sinan, what are you doing? He said that, I am not smoking. Mr. Süleyman, you can look at this. This is only water. I am just trying to listen the acoustic, because he had added to the dome nearly 68 empty jars in different angles to make the acoustic all over the mosque. So when the imam starts praying at the top of the place, in front, so the imam without microphone, his voice was going everywhere in the mosque. So it took nearly 8 months to solve that. So architect Sinan also made this mosque with acoustic knowledge. Heating system, acoustic knowledge, no bugs, no spiders, no pigeons. Super. There was which century? What century was that? 16th. 1558. Yeah, and architect Sinan's best mosque is not that. This is his second best mosque. His best mosque is in Edirne city, near the border of Bulgaria. Edirne. Čudovita. Velika. Čudovita arhitektura Sinana. Čevlje se zuvat, čevlje obuvat, vsakič, ko gremo v mošejo. Zelo lepo je. No, zapuščamo Sulejmanijo skozi glavna vrata. Bye. To je bil zadnji ogled. Grobnica arhitekta Mimar Sinana. Sama trgovina, sama prodaja. Šli smo čez trgovski center, čez Egipčansko ulico, čez poslovni center, tehnična roba. Lepit.
Bančni avtomati na vsakem kraju. To je pa drobovina od ovcema tukaj, to je specialiteta pripravljena njihova. Super, pa lepo diši. Čas je za kaj pojest, mize se zasedajo, ura se bliža eni, sem sliko, ja. Šanči kebab in mesni kebab z raznimi dodatki in imajo v velikosti od majhnega do velikega. Ulica z našim hotelom. Še malo pa bo 1:15 in bomo odpeketali. This is the end of the Marmara Sea. Its shape is like a horn. Because of that reason, we call here Golden Horn. And this road is going. Na avtocesti proti letališču. In to ni avtocesta kako nekaj, ampak je 6-pasovna. No, to že gremo ven iz ožjega mestnega središča po 6-pasovni avtocesti, pa tudi po 8-pasovni smo že vozili tle v Turčiji. I think it's in China, the biggest one. Smo že na področju letališča. Tukaj je drugo največje letališče na svetu. Pravi, mogoče je v Pekingu zdaj večje. You use again the same airport? Yes. Ah, okay. Havalimani. Havalimani means? Havalimani je tudi ležeča policaja se je izumili. Havalimani je letališče po turško. Nasıl daha bir sürü zaman mı geçecek? Hemen girmedik yani. Evo, se bomo sam po letališču vozili 5 minut. Şuraya baksana bayağı büyük. Bunlar otopark değil mi? Ogromno. Önümüzdeki yerler otopark. Evo, še zadnje parkiranje. Kontrola na letališču, pasovi dol, denarnice dol. Evo, prošli smo. Ni me hotla prešla. Je bil check-in, gremo pa naprej. Lepo letališče. Zdaj gremo kontrola potnih listov. Zdaj smo v prostocarinski coni in imamo še časa do poleta. Ohoho. Idemo! Super! Posnel filmček. Turški poleti, vidiš, kako ima je super vse. Pravo smer, smo poravnani. Magla, svuda magla, cela Evropa. Zdaj smo nekje nad Brčkim. Ljubljana.
Lani nas bo čakal dež, pravijo. Evo, lepa Slovenija, prihajamo, padamo dol v Slovenijo. Ne bodo kakšne posebne turbulence. Evo, na levo Ljubljana je Bulana. Gradiško jezero pri Lukovici. Pa kamnolom. Evo, ste prve. Delal pa za sok, naprej, da ne bo za sok. Ne, nikoli, na nas bo šel naprej. Ja, je že travnik od Brnika. Iz Maribora je Domžale, pa prihajam Lukovice. Izvoz, po avtocesti. Obransko sem. Evo, smo že na Brniku, smo že v ograjenem prostoru. Ja. Evo, čakaj, še malo. Evo, smo pristali. Pa smo na Brniku. Megleno, sonce je zašlo, hribi so zasneženi. Letališče Đoceta Puknika. Evo, sva na Brniku v avtu, nebo proti Primorski se rdeči, lej, kako lepo. Gremo živalce. Lep let iz Turčije. Lep let. Dom. Lep let, ne? Slovensko, Ja. slovensko No, deželico hvaljen našo. Jezus, ne?